avtom, z avtom pa nimamo glih neke silne možnosti, je tak? Z avtom lahko reš kam? Na Mađarsko, v Avstrijo, v Italijo, na Hrvaško. Na Mađarsko ne greš in tam ne razumeš, Mađarsko, Mađari tako govorijo, da niti sami sebe ne razumejo, da moja razumeš. Ono, v Avstrijo ne šodo na morje, to je brez veze. V Italijo ne šodo na morje, če Italijan nobenega tujega jezika ne govorijo, pa taka svetovna vele sila so, kojec mi tu ne nobenega govorimo, samo mi smo taka svetovna vele sila, je tako, ono, oni vse slovensko bi lahko govorili, če drugo ne, je tako, okej, okay. Italijanom ne moš ni, nič, kaj moš ni zopet na, na Hrvaško, ali kaj? Kaj mi smo lani rekli, da nikoli več ne gremo na Hrvaško. Dobre, ja gremo, te še samo letos, ne, no, ne, gremo.